Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Člani odbora Državnega zbora za kmetijstvo iz vrst vladne koalicije so po pričakovanjih na četrtkovi seji, ki se je vlekla celo popoldne do srede večera in bila na trenutke zelo mučna, preglasovali opozicijo in zadostnim številom glasov podprli predlog novele zakona o zaščiti živali in tudi predlog novele zakona o kmetijsko-gozdarski zbornici. Predlog novele zakona o Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije, ki med drugim uvaja sporno omejitev pasivne volilne pravice na volitvah organe Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, je v neskladju z ustavo, so že 12. maja opozorili v upravni službi te največje kmečke stanovske organizacije. Na ustavno nedopustnost predlaganih rešitev v upravnem mnenju, ki sta ga pripravila na prošnjo Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, opozarjata tudi dr. Ciril Ribičič in dr. Domen Končan iz Inštituta za ustavno pravo. A predlagatelji, predlog novele so v parlamentarni postopek vložili poslanci koalicijskih poslanskih skupin s prvo podpisanjo Matejo Čalušič iz Svobode, se na to niso ozirali. Čalušičeva pa je glavni namen novele takole predstavila. Predlagana ureditev z omenjeno omejitvijo pasivne volilne pravice navedenih subjektov ni več skrivnost, da sledi po vzoru ureditve prvega odstavka 17. člena zakona o radio televiziji Slovenije, ki je bil uveljavljen z zadnjo novelo. In ključ oziroma najpomembnejše, kar smo želeli z zakonom urediti, da se uvaja depolitizacija v organih zbornice in s tem zagotavlja avtonomijo v odnosu do aktualne politike in do nosilcev oblasti. Da bo dogajanje na seji potekalo v smeri napotitve zakona v obravnavo v državni zbor, je bilo že pred samo sejo jasno vsem. Na to je med drugim opozorila tudi predsednica odbora Državnega zbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ter poslanka Nove Slovenije, veterinarka doktorica Vida Čadonič Špelič. Za poslansko skupino Nove Slovenije sta oba zakona slaba, nepotrebna, škodljiva in seveda tudi ustavno sporna. Tako meni tudi pravna služba Državnega zbora, ki je dala obsežno mnenje k obema zakonoma in k zakonu zaščiti živali celo zapisala stavek, da ga v procesu sprejema tudi z amandmaji ne bo možno popraviti tako, da bi služil svojemu namenu. Razprava na seji je bila razvlečena in na trenutke zelo mučna. Če želite, si jo lahko ogledate na spletu. Prepričan pa sem, da o neprimernosti novele zakona o Kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije priča že zelo dolg seznam opozoril zakonodajno-pravne službe Državnega zbora na neusklajenost predlaganih rešitev z zakonodajo. ZPS se je seznanila tudi s predlogoma amandmajev, ki sicer nekatere od prvotno predlaganih razlogov opuščajo in krajšajo obdobje, za katero se ti razlogi ugotavljajo. Popravljen pa je tudi sklic v prehodni določbi. Sicer pa ZPS ugotavlja, da pripombe z njimi niso upoštevane, prav tako v utemeljitvi niso podane dodatne razlage oziroma utemeljitve z vidika 2. 14. in 44. člena ustave, na katere smo opozorili v svojem pisnem mnenju. Predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Roman Žveglič pa je za naš radio po sprejetju novele povedal. Ne, zakon ne more biti umaknen, lahko pa ne dobi dovolj velike podpore, ampak vendar mislim, da bo izglasovan, mogoče se zna zgoditi potem pri vetu, ker rabi absolutno večino, da ne dobi podpore, ne? Vendar mi bomo seveda še
naredili vse aktivnosti, da bi bil zakon seveda neizglasovan. Ne? Ukolikor pa bo izglasovan, bomo seveda, ko bo zakon stopil v veljavo, sprožili tudi vse ostale postopke do ustavnega sodišča. Gospod Roman Žveglič, predvsem pravniki, čeprav neustavni v tem primeru, pravijo, da je zadeva kritična, da gre za področje človekovih pravic in ko posegaš na to področje na tak način in ne poslušaš tudi mnenj ustavnih pravnikov, omenili ste jih, da pravzaprav greš na en teren, ki kaže, da se bo tako stanje nadaljevalo. Če sem vas malo prej razumel, se bojite, da bodo na tak način disciplinirali tudi ostale? No, glede, ta bojazen in ta strah bi zdaj moral prevaliti se na druge sloje. Ne? Zdaj, če so pri kmetih začeli in če jim bo ratalo, seveda se ne bodo potem tukaj ustavili. Moram pa seveda še okoli samega zakona povedati, da je neizvedljiv. Mi seveda volimo, imamo volitve, ki so kot volitev v državni zbor, na podlagi zakona volitev v državni zbor. In seveda mi ne moramo zdaj preverjati, kdo je generalni direktor nekega organa v sestavi, katerem zdaj prepoveduje, da bi bili izvoljeni v svet kmetijsko-gozdarske zbornice ali župani ali neki drugi funkcionari, predvsem pa, kdo je član organa političnih strank, kajti članstvo v političnih strankah je tajno, to ni javno dostopen podatek, ne? In sploh pa ne za 2 leti nazaj, kakor so zdaj spremenili, prej je veljalo za 4 leta, kajti za uspešno izvedbo volitev bi seveda potem morali biti uradne evidence, iz katerih bi volilna, naša volilna komisija črpala te podatke. S tem, ko oni pravijo, da bo vsak moral podpisati izjavo, ne, je to tako, ti na izjavo lahko marsikaj napišeš, sodišče pa potem določa drugače in potem se lahko zgodi, da bodo nekdo, če bo tak zakon veljal, kar sem prepričan, da ne bo, da bo nekdo bil izvoljen, ne, pa bo si svet zbornice konstituiran, izvoljen predsedniki, podpredsedniki, se bo nekdo pritožil na neki mandat, sodišče bo ta mandat nekomu odvzelo, ne, in potem bo treba izvajati nove volitve, lahko pride do drugačne sestave sveta in padejo vsi postopki v zbornici. Ne, tako da jaz mislim, da se to igrajo z ognjem. Celotnemu pogovoru s predsednikom Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Romanom Žvegličem boste lahko prisluhnili v oddaji Zelena dežela v torek ob 11:15. Na radiju Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Člani odbora Državnega zbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano pa so na četrtkovi seji opravili tudi drugo obravnavo predloga novele zakona o zaščiti živali, ki so jo v parlamentarni postopek vložili poslanci koalicijskih poslanskih skupin s prvo podpisano Meiro Hot. Med drugim zakon predvideva ustanovitev prehodnih levov za odvzete živali, ustanovitev specializirane inšpekcije za zaščito živali, obvezno čipiranje mačk, prepoved privezovanja psov in uporabe živali v cirkusih in na cirkusu podobnih prireditvah ter vzpostavitev obveznega internega videonadzora v klavnicah. Tik pred zdajci so k noveli vložili še kup amandmajev, med katerimi posebej bode v oči vzpostavitev instituta kvalificiranega prijavitelja. Predsednica odbora Državnega zbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano in poslanka Nove Slovenije, sicer veterinarka, doktorica Vida Čadonič Špelič, je pred sejo opozorila, da gre za novelo, ki prinaša cel kup neustavnosti. Moram posebej poudariti, da je zakon o zaščiti živali že bil v parlamentu sprejet v prvem branju, ker smo zahtevali opozicijski poslanci splošno razpravo, kjer smo jih želeli opozoriti koalicijo, da nima smisla in jim tudi takrat predlagali, naj zakon umaknejo. Potem je bila tudi javna razprava 12.7. o zakonu o zaščiti živali, kjer so lahko sodelovali vsi, ki se čutijo, da jih zakon nagovarja, to se pravi stroka in predstavniki kmetov, ponovno smo pozivali, naj zakon umaknejo. Tega niso naredili,
Tudi danes bi ga lahko umaknili, da ne bi, jaz sem malo upala, da morda res ne bomo danes imeli tega odbora in bi lahko z dvignjeno glavo vsi poslanke in poslanci stopili pred kmete. Glede, predlagatelji so vsaj nekateri, tudi pravniki, ne? Pravniki, podpisani so pravniki, zdaj jim je pravna stroka povedala, da ne poznajo pravnega reda Republike Slovenije, vendar oni vztrajajo, ker pač imajo možnost preglasovanja. Kot sem pa rekla, možnost preglasovanja še ne pomeni, da niso odgovorni za svoja dejanja. Na radiu Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Razprava o tej noveli se je na odboru vlekla nekaj ur. Zanimiv je bil že nastop kmetijske ministrice Irene Šinko, ki je takole povedala. Torej, vlada je že dala mnenje k zakonu in tudi cilje zakona podpira. V vsakem primeru pa je potrebno določene zadeve dopolniti in v tem smislu tudi dajem predloge. In sicer v svojem mnenju je potrebno najprej opozoriti glede na vložene amandmaje poslanskih skupin. Kot prvo bi izpostavila Inštitut malomarnosti, ki je še vedno ni opredeljen kot kaznivo dejanje, torej bo potrebno dopolniti kazenski zakonik. Nadalje je definicija živali v oskrbi še v nadaljevanju zakona se pa več ne pojavlja, zato je ni smiselno tudi, da se opredeli v 5. členu zakona. Glede prireditev v cirkusi in cirkusu podobni prireditma amandma prepoveduje prepoved uporabe vseh živali zgolj v cirkusu. Prosto živeče živali se bodo pa lahko uporabljali le v cirkusu podobnih prireditvah. Potem opredelitev nastanitve na premajhnem prostoru je že določena v 7. členu zakona o zaščiti živali. Črtanje točke H v 15. členu pomeni, da skrbniki psov, ki so z veljavnim zakonom pravico že pridobili, jo izgubijo. Tukaj gre predvsem na privezovanje psov. V zvezi s prehodnimi hlevi je treba izpostaviti določbo, komu se smejo živali prodati, kar je v nasprotju z načeli tržne ekonomije in pa svobodne gospodarske pobude, ki je ustavna kategorija. Potem glede vračila kupnine gre v poseg v lastninsko pravico skrbnika živali, v kateremu so bile te živali odzete. Prav tako ni določen maksimalni čas za nastanitev v prehodnem hlevu, vkoliko živali v 30 dneh niso prodane. Z amandmajem se uvaja obvezna namestitev video nadzora v klavnica. Video nadzor bi moral biti orodje uradnega nadzora. Potem poleg tega ni jasno, kateremu ministrstvu je pristojno za pripravo podzakonskega akta. Pri predlagani uvedbi kvalificiranih prijaviteljev je cilj krepitev sodelovanja civilne družbe z nadzornimi organi. Predlog novih členov pa je razumeti kot spostavitev sporednih sistemov. Veljavni zakon že daje ustrezno pravno podlago za sodelovanje nevladnih organizacij z državnimi organi. To sodelovanje pa se lahko razume tudi kot pretiran poseg v Inštitut inšpekcijskega nadzora, potem v zvezi z oblikovanjem posebne enote uradnih veterinarjev pa izpostavljamo, da je 42. člen A, torej to je amandma 12. členu v neskladju z 85. členom zakona o veterinarskih merilih skladnosti. Predstavnica zakonodajno-pravne službe državnega zbora Sladjana Ješič je med drugim opozorila, da v četrtek sprejeti amandmaji ne odpravljajo njihovih pomislekov v zadostni meri. Besedilo zakona je namreč na več mestih preveč nejasno, nekatere predlagane rešitve pa so sporne tudi z ustavnega vidika, je še ocenila predstavnica zakonodajno-pravne službe. Naštevanje neskladnosti in ustavnih spornosti je trajalo točno pol ure in je jasno pokazalo, kakšno zakonsko skropucalo koalicija pošilja v obravnavo v državni zbor. Prisluhnimo le opozorilom glede uvajanja instituta kvalificiranega prijavitelja. Amandma je predlagan tudi k 11. členu, ki je prvotno urejal institut tako imenovanega pooblaščenega svetovalca za zaščito živali. Sedaj pa se predlaga institut tako imenovanega kvalificiranega prijavitelja. Ob tem ZPS ugotavlja, da med institutoma ni bistvene vsebinske razlike in z amandmajem se
praktično iste rešitve, samo drugače poimenujejo, popravki so namreč neznatni. Zdaj predlagana sprememba po vsebini presega institut prijave. Skladno s slovarjem slovenskega knjižnega jezika beseda prijaviti pomeni sporočiti pristojnemu organu storilca kaznivega dejanja, prekrška, prestopka ali sporočiti kaj na pristojno mesto pristojnemu organu sploh. Torej že po jezikovni razlagi beseda prijava, če tudi kvalificirana, ne more vključevati oprave dejanj strani prijavitelja, ki so v okviru izvajanja nadzora pridržana inšpekcijskemu organu oziroma izvajanju uradnih nalog uradne osebe. Tako je z tega vidika sporna rešitev, da prijavitelj v nedefiniranem sodelovanju z inšpektorjem fotografira nepravilnosti. Skladno s prvo alinejo 43. člena Zakona o zaščiti živali ima namreč pristojni inšpektor pri inšpekcijskem nadzorstvu pravico in dolžnost ugotoviti identiteto skrbnika živali v primeru suma kršitve določb zakona ter kršitev po potrebi fotografirati oziroma posneti. Prav tako je sporna rešitev, da prijavitelj kršitelja pozove k pravilnemu ravnanju. Ta ureditev je v nasprotju z nalogo nevladne organizacije iz pete alineje drugega odstavka 34. člena zakona, po kateri nevladna organizacija skrbnike živali na nepravilnosti in nezakonitosti v zvezi z zaščito živali zgolj opozori. Poleg tega sosledje rešitev, da v sodelovanju z uradnim veterinarjem prijavitelj lahko fotografira nepravilnosti, šele na to, če je kršitelj neodziven ali nadaljuje kršitelj, pa poda prijavo, ni logično. Torej, kako se vzpostavi sploh ta prvi stik med prijaviteljem in uradnim veterinarjem? Prav tako glede na ureditev iz že citirane prve alineje 43. člena Zakona o zaščiti živali ni logična rešitev, da lahko prijavitelj fotografira nepravilnosti v navzočnosti veterinarja. Torej, povedala sem že, da ima veterinar po veljavnem zakonu že možnost sam fotografirati. Poleg tega določbe 36b člena ne določajo, kdo nadzira prijavitelja ali pri fotografiranju res ne prihaja do kršitve informacijske zasebnosti, ki je ustavno varovana kategorija. Zgolj pavšalni napotek, da se nadzor opravlja v skladu z določbami Zakona o varstvu osebnih podatkov, ne zadostuje. Ukrep fotografiranja, ki sedaj ne more biti izveden na zemljišču skrbnika živali, torej to je popravljeno z amandmaji, ampak hkrati pa tudi ni izveden z njegovo vednostjo in se izvaja verjetno iz nekega javnega kraja, ima neke zametke tudi tajnega opazovanja. Tukaj pa gre za ukrep, ki je v slovenskem pravnem redu pridržan policiji, če obstajajo torej utemeljeni razlogi za sum, da je oseba izvršila, izvršuje ali pripravlja kaznivo dejanje in dokazov ni mogoče zbrati na drugačen način. Ob tem tak ukrep pisno dovoli državni tožilec ali v določenih primerih pisno odredi preiskovalni sodnik. Torej, skladno z ustavno ureditvijo lahko vsak posameznik utemeljeno pričakuje, da ga na njegovem zasebnem zemljišču ne bo nihče fotografiral. Ob takih opozorilih zakonodajno-pravne službe državnega zbora bi vsak normalen predlagatelj in poslanec zakonski predlog takoj umaknil, a koalicijska večina ga je potrdila in poslala v sprejemanje v državni zbor. Tudi tam imajo koalicijski poslanci večino, zato je pričakovati, da bo sprejet. O tem, kaj sledi, pa boste slišali v oddaji Zelena dežela v torek ob 11:15. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Zdaj pa k lepi obletnici. Slovenija spada med države, kjer travinje pokriva čez 60% kmetijskih površin. Naravne danosti tako omogočajo pridelavo velikih količin kakovostne voluminozne krme, ta pa je osnova za govedorejo, ki bi bila prav zato lahko paradna slovenska kmetijska panoga. Kot pa smo slišali v prvem delu oddaje, je očitno mnogim na poto in iščejo vse vrste načinov, kako bi rejo živali naredili čim bolj zapleteno. Posledično se mladi ne odločajo za nadaljevanje kmetovanja, to pa se nam bo zelo hitro poznalo tudi v obdelanosti krajine, pa tudi v preskrbljenosti z beljakovinsko hrano, ki je nujna za zdrav razvoj.
Govedo je prežvekovalec, ki zagotavlja dolgoročno ohranjanje kulturne krajine, poseljenost podeželja, okolju prijazno rejo, krogotok koristnih in nepogrešljivih hranil za tla in s tem rodovitno zemlje, vzdrževanje ravnotežja, ekonomsko stabilnost, pridelavo zdrave hrane, tako mleka kot mesa, iz obnovljivih virov. Potrošniku pa iz dneva v dan zagotavlja varno in zdravo hrano, ki je pomemben vir beljakovin živalskega izvora. Tako smo lahko slišali ob slovesnosti, ob razstavi plemenske živine, ob 60-letnici vzrejališča plemenskih bikov lisaste pasme v Murski Soboti. Naš gost v naslednjih minutah je Marjan Špur, vodja tega vzrejališča. Gospod Marjan, lepo pozdravljeni in seveda najprej čestitke za 60 let. Ja, najprej dober dan vsem, predvsem vam, gospod Robert, in pa tudi vsem poslušalkam in poslušalcem Radia Ognjišče in pa tudi iskrena hvala za vaše čestitke. Poglejte, želja prav vsakega rejca je, da ima v svojem hlevu zdrave, da ima lepe živali, da dosega gospodarnost reje, da tako omogoči obstoj kmetije. Tega, vsega tega si brez selekcije skoraj ne moremo zamisliti, vaš pogled. Seveda ne, cilj rejca ne, je že dolgo desetletja, da bi svoj črede napredoval, se pravi, tako pri razvoju kmetije, še bolj pa pri razvoju, koliko ima rejne živali, se pravi plemenske živali, v tem primeru govedo, se pravi, da izkoristi tisti genetski potencial, ki se gradi iz generacije v generacijo, se pravi, njegov cilj rejca je, da pridobi dodano vrednost tako preko, recimo, če ima pereje mleka, preko pereje mesa in pa tista največja dodana vrednost pa je seveda prodaja plemenskega materiala. Se pravi, da ima dobre reprodukcijske lastnosti, kar pomeni, da je ta ljubi management, kot pravimo, v strujko, ne, oziroma vse v hlevo, ob hlevo, se pravi na poli in vse posod, kar je povezano z perejo krme, pridelavo krme, seveda, da to se štima. Takrat lahko rejec, seveda, vendar kljub temu z rizikom sledi napredko, kajti vmes so še druge ovire, ki potem pomenijo, ali se zmanjša recimo proizvodnja, ali se zmanjša reprodukcijska sposobnost, ali pride kaj druga vmes. Skratka, cilj je dobiti iz generacije z generacijo več, zato pa je seveda osnovni pogoj, kot ste že omenili, zdravje živali. Točka 2 je seveda pogoj, da imajo plemenske živali poreklo, se pravi popolno poreklo več generacij nazaj seveda, ker s tem seveda lahko gradimo naprej. Brez porekla po očetu in po materi ne moramo graditi predvsem tam, kjer so tiste ključne lastnosti, ki jih bomo slišali pozneje, se pravi, da si ustvari temelj, da na tem temelju gradi, tako kot je to bilo ob seveda nastavitve rejske cilje oziroma pač, ko so postavili rodovno knjigo, tam odkoda je izvor teh naših gospodarskih pasem in od takrat naprej seveda se vodi popolna rodovna knjiga. Koliko tega ni, da imajo živali nepopolno oziroma neznano poreklo, delamo na ključno in seveda tudi ne moramo pričakovati nekega napredka v prihodnosti. Gospod Marjan, vzpostavitev in delovanje vzrejališča v Murski Soboti pa je imel prav ta namen, zasledovati te cilje, ki ste jih pravkar omenili, kaj ne? Tako je, gledajte, vzrejališče ima, kot ste omenili na začetku, 60 let delovanja. To se pravi natančno, 5. septembra 1963 je seveda dr. Franc Zadravec, seveda na pobudo, seveda pobuda je prišla na osnovi rejskih društev, katero je bilo prvo ustanovljeno leta 1928 v Nedelici, tukaj pri Pekmurju, je bila, da se rejci med sabo organizirajo in da, kar smo prejomenjali v zvezi z napredkom, sledijo temu. Zato pa so seveda rabili kvaliteten plemenski material, seveda vzrejen doma. Namreč prej so bili biki uvoženi takoj po drugi svetovni vojni iz Švice, živi, vendar je bila težava predvsem z prenosom spolnih bolezni, se pravi reprodukcijske težave. Zato so tega leta, se pravi ta gospod Franc Zadravec, bil tisti pobudnik skupaj z rejci, da postavijo tukaj Murske Sobote, takrat na Vecerumu, pozneje živinoresko-veterinarskem zavodu Murska Sobota, vzrejališče lastnega plemenskega materiala, se pravi vzrejališče plemenskih bikov lisaste pasme za državo skupno takrat, danes Slovenijo, vendar napis je bil tudi takrat za Slovenijo. Se pravi, zrediti plemenjaka v tipu, ki je bil takrat seveda
pri kombinirane pasme za prejo mleka in mesa in prejiti zgodbo. Namreč v začetku so bile te avtotone pasme, predvsem beno pšenično, Marija Dvorka, ki so jih potem oplemenitili z lisasto pasmo in začeli tukaj graditi tiste trdne temelje preko zeje lastnega plemenskega materiala. In kot prvi potomec v vzgajališču je bil potomec bika Tarasa, se pravi z oznako še R in tak naprej, tri številke, skratka 509 je bil ta oznaka. In od takrat naprej seveda sledijo te zgodbe vse do danes, da potem dobimo moderni tip lisaste pasme, kot smo rekli, za prejo mleka in mesa in seveda kot značilnost skozi zgradišče je šlo od takrat do današnjega ne 5565 potomca načrtne semenitve, se pravi bodočih plemenjakov. Gospod Marjan, rekel ste moderna lisasta pasma. Kaj so tiste lastnosti živali, na katere ste zdaj najbolj pozorni pri selekciji pri lisasti pasmi goveda? Torej, za začetek v tej točki seveda lahko rečemo, da smo imeli nekaj let nazaj še seveda tudi vse ostale države klasično selekcijo. Se pravi, na osnovi potomce testirani, ko so bili potomce testirani, smo dobili pozitivno testirane in paralito. Nekaj let nazaj seveda pa je zgodba prišla toliko naprej, kot tudi posod drugje. V razvoju se pravi, dobili smo novi pripomoček, se pravi genomsko selekcijo, oziroma genomsko testiranje na potomci takoj rojeni. Borojeni so vzem tkiva in tak naprej in takrat smo dobili nove dodatne pripomočke plemenske vrednosti. Vendar, ko govorimo o plemenski biki, kombinirane oziroma lisaste pasme, simental ali flekvi, je zgodba takšna. Njen osnovni namen je seveda mleko, meso, potem pa, kar ste menili, ključna zgodba pa je tukaj seveda fitness, pač tujka, lahko bi rekli Sloveniji vitalnost, kjer se seveda upošteva ogromno lastnosti. Eno je seveda eksterijer zraven fitnessa, se pravi zunanje lastnosti. To jih lahko pozneje omenimo na kratko, vendar pri fitnessu se ostavimo najprej na dolgoživosti, kar je v bistvu naravna danost lisaste pasme, potem persistenci ali mlečne vztrajnosti, potem iztok mleka, kar je zelo pomembno zdravstveno stanje vimena, namreč lisaste pasme ima naravno danost, če je vse vredo, kot smo prirekli, da ima možnost imeti pod 200 tisoč somatskih celic v kontroli oziroma laktaciji v poprečju. Posledično, somatski je tudi potem mastitis, se pravi, kar se tiče mastitisa, imajo biki izredno visoke plemenske vrednosti, da ga zmanjšujejo, seveda ob sodobni oziroma pravilni tehnologiji vzreje, okolju, plodnost, seveda plodnostne motnje, potem imamo seveda zelo pomembno lastnost težavno strelitev kot oče telet in pa kot oče matere. Potem zelo pomembno lastnost v plodnosti so ciste in pa potem mlečna, se pravi, strajno smo rekli, in pa pomembna zgodba recimo zadrževanja mleka, se pravi, nekatere živali imajo počasnejši stok, povezane z zadrževanjem mleka, kar pomeni, da lahko namesto 4 minut, kar možemo 10 minut in s tem tudi povečamo možnost mastitisa somatike. In pa še naravna danost, spet genetska, seveda pogojena pri lisasti pasmi, zmanjšanje poporodne mrznice. Se pravi, to so ključne lastnosti pogojene s tehnologijo in to se imenuje skupni točki fitness. Kar se pa tiče ostale lastnosti, se pravi eksterjera, pa je seveda pomemben podatek, predvsem, ker rabimo tudi meso, se pravi visoki dnevni prirasti, izplen, klasifikacija, cilj je seveda priti na 60% izplena in pa E in U, evropska klasifikacija mesa, kakovost, in pa potem povezano z okvirjem in pa močen podarek še enkrat na noga, kar se tiče zunanjosti živali, odlični parkni skočni sklep in pa vimena, se pravi odlično pričrščena vimena spredaj zadaj pod trebuhom, močna centralna vez in seveda pravilna postavitev ter dolžina in debelina seskov. Namreč trend je pri vseh pasma, da se nam seski skrajšujejo, tanjšajo in moramo tu biti predvsem zelo močno pozorni, da se nam to ne poslabšuje. Kajte, za stojn bomo imeli kravo z izrednim potencialom, odlično krmo, če ne bomo mogli krava pomosti. In pa seveda potem še tudi ta postavitev, ki mora biti pravilnoma, ker smo v dobi robotike, se pravi robotska moža, če dalje več tega, da so seski pravilno postavljeni. Namreč robot pomoze se, vendar časovnim zamikom, predolgo časa moze kravo in spet je lahko preveč somatike in posledično mastitisa, koliko so seski
poševno postavljeni ali na znotraj ali na sven. Torej, vse to je cilj skupne nosnosti, ki se imenuje eksterior in fitness. Zakaj so se že naši predniki nekako odločili, da je lisasta pasma tista, ki je nekako najbolj pisana na kožo kmetijam v Sloveniji? Ja, če malo provociramo zato, ker je seveda kombinirana. Rejcu namreč daje dvojno, vedno tako bilo. Rejec ima, gledajte, črno-bena pasma je specializa mleko, potem pa še imamo kombinirano, tu ste note rjava in pa lisasta. Vendar je lisasta stala v tipu, se pravi izvornega iz Švice, ki se potem posodablja z bavarskimi linijami za modern tip, vendar še ima ključne lastnosti, kar smo že prej omenili pri fitnessu, izredno zdržljivost, prilagodljivost in pa seveda kakovost, se pravi mleko obogateno z veliko vsebnostjo beljakovin, kapa in beta kazein za večin spen pri sirjenju in pa pri mesu izredna kakovost, kar se tiče tudi, lahko rečemo, o pravilni tehnologiji, marmoriranosti, sočnosti, nežnostne, nežne barve in pa seveda izredno velikih prerastov. Namreč noben problem ni dosegati tudi tisti intenzivno pitanje 2000 gramov na dan prerasta in pa seveda, če povemo točno, pri 12 meseci lahko dobimo izplen hladne polovice nekje 500 in več kilogramov. To je bistvo kombinirane lisaste pasme. Torej, 60 let tega pomembnega dela je za vami. Kako pa vidite prihodnost lisaste pasme? Kaj vse te zakonske omejitve, ki se zdaj postavljajo v Evropi, potem pri nas še bolj, lahko rečemo pravoverno, pomenijo za stalež živine, za gospodarnost reje? Ja, eno so omejitve, pač teoretično, drugo pa je seveda zgodba v praksi. Namreč lisasta pasma, to smo sicer že po nekaj letih dognali, je kot kombinirana, je manj intenzivna in to je tudi njena prednost. Se pravi, okolju prilagojena, vendar, nikoli ni nič v fiziki in kemiji, vsaka materija se spreminja z eno drugo, to se pravi, tudi delček prispeva govedo k tistemu zloglasnemu onesnaževanju oziroma ogrevanju, delček mozaiko, ni pa glavni krivec. In kombinirana pasma ima tukaj še več možnosti, se pravi s pravilno tehnologijo, da se zadeva še zmanjšuje. Vendar, če pogledamo te prednosti, se pravi, gledajte, kaj lahko se naredimo. Izboljšanje gospodarske lastnosti, da povečamo konkurenčnost pasme. To smo rekli z kombinacijo linij, se pravi usmerjeno na črtno delo z podarki za usmeritev dolgoročno, ohranjanje profila pasme v tem modernem kombiniranem tipu mleko meso, potem tudi krave dojenje, ekološko in tak naprej. Podarek moramo dati recimo še, da izkoristimo dolgoživost in življenjsko proizvodnjo, se pravi lisasta pasma maratonec, tek na dolge proge. Noben problem ni dosegati več lactacij, se pravi, če povečamo vsaj dve lactacij, dobimo več teret zapitan in tak naprej. Vendar s podarkom na dolgoživosti, kar pomeni, oziroma dolgoživosti skupaj z dobrobitom živali, namreč govedo moramo omogočiti prihodnosti, da bo delovalo na nižji temperaturi, se pravi, moramo postaviti pogoje za perejo. Potem pereja lahko ostane na enakem nivoju, kot je zastavljen reski cilj, to je jasno. Potem široka paleta linij onemogoča paranje v sorodo in kar je še dodatno, recimo, tukaj seveda potem povedano je, da dobimo še več teh lastnosti v praksi, se pravi, kar se tiče zanesljivosti pri izračunih plemenske vrednosti, predvsem pri strateški lastnosti, ki smo rekli fitnessu in pa tiste lastnosti, ki priva na zdrave živali, potem izboljšanje lastnosti eksterjera zunanjosti, se pravi podarek ponovno dolgoživosti, potem še enkrat podarjam tujko management oziroma vse tisto, kar je povezano z delovanjem na kmetiji, na polji in tak naprej in pa previdno, vendar intenzivno uporaba rezultatov genomske selekcije, to se pripomoček, v prihodnje v praksi, namreč zmanjšanje genetskega intervala pomeni več dohodka, povečanje genetskega napredka in pa, kar je bistvo z genomsko selekcijo, tudi zmanjšujemo seveda dedne napake, prenos dedne napake. Tako da vse to lahko pri lisasti pasmi prihodnje uporabimo, kar se potiče tistega ostalega, ko se namenja recimo nastalež goveda, je pa seveda kruta resnica, država Slovenija ima ogromno travinja, ki bi ga mogli seveda pretopiti preko pešakovalca. Zdaj je pa tu odločitev potem, ali bomo vsi skupaj sodelovali, predvsem rejci, vse ostale strukture, ki so povezane v kmetijstvu, namreč na kmetijstvu je povezano v bistvu vse, tudi govedorejo, najbolj strateška, intenzivna panoga, rabi človeka vsak dan
in na to je vezano, če karikiram, vse od čivanke do aviona. Se pravi, vse je vezano na to zgodbo, ki potem pridela beljakovino živalskega izvora, tega se moramo zavedati, v obliki živila mleka in v obliki mesa. Se pravi, mogli bomo razmisliti, da ne bomo mulčeni obnovljivega vira, ki je svoje trenutne travinje, z neobnovljivimi viri, pač pa da bo to predelo pričakovalnicem kvalitetno hrano. To je verjetno cilj prihodnosti tudi v naši državi. Ja, naj slišijo odgovorni, vam pa še enkrat čestitke za 60 let vzrejališča in odlične rezultate tudi v prihodnje. Iskrena hvala, gospod Robert, in tudi vsem poslušalčem zelim, oziroma rejkam in recem, mislite pa smo želim tudi veliko napredka še in skupnega sodelovanja prihodnje. Poslušate podcast Radio Ognjišče. Podprite nas svojo oceno. Hvala. Dobra domača hrana je delo pridnih rok. Ob koncu današnje oddaje pa še vabilo k dobrodelnosti. V ponedeljek 4. septembra je na velikem gospodarskem poslopju kmetije Misu za vrhu pod Šmarno goro izbruhnil uničujoč požar. Pogorelo je celotno strešje večjega gospodarskega poslopja, na katerem je bila tudi sončna elektrarna. Del stavbe se je porušil, uničen je celoten objekt, v katerem so bili hlev, molzišče in skladišče za krmo ter drugi pomožni prostori. Družini Misi je ob pomoči gasilcev uspelo rešiti vso živino in večino mehanizacije. Združenje kmečkih sirarjev, katerega članica je tudi kmetija Misi, je minuli teden zagnalo akcijo zbiranja sredstev. V sodelovanju Škofijsko Karitas Ljubljana so odprli račun za zbiranje sredstev za obnovo kmetije Mis. Vsak evro šteje in skupaj lahko naredimo veliko dobrega, so zapisali sirarji v vabilu vsem. Tudi sam vas vabim, spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, da se združimo v pomoči preizkušani kmetiji in jim svojim darom omogočimo obstanek in nadaljevanje kmetovanja ter pridelavo odličnega mleka in mlečnih izdelkov. Podatke za nakazilo darov dobite na spletni strani Združenja kmečkih sirarjev, pa tudi v posebnem članku na naši spletni strani radio.ognisce.si. Iskrena hvala in Bog povrni v imenu pogorevcev, kličeva Robert Božič, ki sem oddajo uredil in pripravil, in Marko Zupan, ki je poskrbel, da se nas je dobro slišalo. Do prihodnje nedelje, lep pozdrav! Dobra domača hrana je delo pridnih rok. Hvala za poslušanje. Podprite brezplačen dostop do naših vsebin in postanite prijatelj Radia Ognjišče.